smo tle v Alajnu v Združenih arabskih emiratih. Šejk se je naredil progo, ker je pač videl v Ameriki podoben objekt. In očitno bo to kar vsakoletna destinacija za nas evropejce, ker je pač blizu je, ceneje je dosti kot Avstralija. Proga je pa tako dio pametne, je res zakon, hitra voda, ful divja in tehnično zahtevna, tako da roke že kar fajn trdijo in je, ne vem, zelo naporno, ampak uživam vsak moment. No. Poskušam čim bolj mehko veslati, tako da v bistvu izgleda kot en ples na vodi. No. Pač je zelo veliko uporabljam, odmikanja od rolc pač ni naslanjena na rolce, ampak si dejansko odmikam, tako da dam z notranjim nagibom. Je sicer bolj riskantno, ampak če odpeleš, je to dosti hitreje, kar normalno. Če bi dam primerjavo, ko s smučenjem, ko narediš, ko zakarvaš, dobiš hitrost, ne? In isto je tukaj. Fizično moraš biti zelo pripravljen. No. Moraš biti močen, da lahko poganjaš čovn dol. Ko ti enkrat se kisli mišice, če si pol takrat pride do izraza tist občutek za vodo, da kljub temu, da si že zmatran, lahko vsem skorigiraš dol čez progo, da si še vsem hiter, da ne zgubljaš preveč časa. Ne. Če greš pa preveč na moč in če nisi dosti pripravljen, ko te odreže, te odreže. Ne. Slan čez progo, se ponovat zmenam spokusiram na vratca. Tiste vratce, ko jih odpeleš, moraš zmenam gledati za vsaj naslednje dve ali pa tri vratce. Ker ne vem, če ti ene protitočne vratce ful hitro odpeleš, pa nimaš hitrosti, pol zgubiš za naslednje tri vratce, ker moraš hitrost pridobivati. Če pa ti vse to povežeš v eno celoto, je pa pol pred drugače. Tak način veslanja sem razvil, da je včasih manj več, ne? Oziroma manj zaveslajo, pa hitrej narediš določene zadeve in to mene odlikuje. Danes je Peter Kauzer kje? V prvi vrst, dobro, pač zdaj, ko smo na pripravah, sem športnik, ne? Ampak, sem doma, ampak ko sem pa doma, sem pa v prvi vrst oče, pa sem pa športnik. No? Tako da pač tu sem je letos, oziroma lansko leto, sem postal oče in se je pač na nek način spremenil smisel življenja. Pač zdaj ni več kajak na prvem mestu, ampak je moja hčerka na prvem mestu. Ne. Ampak to jaz mislim sam, da je dobro. Jaz zaradi tega, ko gre ves na trening, še zmeram razmišljam o treningu. Ampak je pa konc treninga, pa ni več tistega cajta za kak pogovor s prijatelji ali mislim cajta. Ne, da ga ne bi hotel, ampak enostavno bi rad čim več časa preživel svojo hčerko in pač, da malo odmislim, da dam malo stran kajak tudi v prostem času, ne? Ker to zdaj je bil sam tist fokus sam na veslanje in zdaj pa ta fokus, ko ni trening, nek drugot, ne? In kar mislim, da je zelo dobro, ker drugače se prenasičiš v glavi z vsemi informacijami, z vsemi, kar se gre v okolju športa.